Tukaj smo danes vsi dovolj bogati, da si že lahko danes nekaj damo. Tale košara je za ta čudoviti TED tim. Z vami pa bi želela najprej podeliti eno pesmico, za katero upam, da mi jo boste pomagali zapeti. In potem še eno resnično anekdoto. Pesmica Sem deklica mlada vesela. Samo prvo kitico, prosim. Sem deklica mlada vesela, sem pravo slovensko dekle. Kot slavček veselo bi pela, da bi daleč razlegalo se. Tra-la-la, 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 tra-la-la-la. Hvala. Dobro, kot vzdušje, ki si ga želimo seveda v radostni šoli, ki pa seveda ni vedno radostna. V skupini mlajših otrok je bil fantek, ki je znal govoriti samo srbsko. Pa se mu je zataknila nekje jopica. Pa zakliče oddaleč vzgojiteljici. Pomozi, nešto se mi je zakačilo. Pa mu reče vzgojiteljica, pridi bliže, ti bom odpela. Pa pravi fantek, nemoj pjevati, samo odkači. Seveda sem jaz vseeno danes odpela, zato ker pač se skozi tem ukvarjam, da želim, da bi znali razlikovati med tem, kaj pa je tisto, kar si res dajemo, ali imamo radi radostne obraze, ko pride učitelj v razred, ali imamo radi resne obraze. In ker predvsem verjamemo, da imamo več prvega, imamo na svetu toliko sreče. In kot je že rekla Lenka, jaz sem se že kot petletnica na eni veliki kmetiji, v veliki družini, ampak v mali vasici vedno spraševala, zakaj imam takšno ljubezen. Tam sem namreč odkrila največjo ljubezen do knjig in do branja in mama me je kar naprej našla pokrito z odejo in da sem brala z baterijo. Namreč zvečer ni bilo zaželeno brati. Tako da je že takrat nastala ta neverjetna potreba po znanju in po učenju. In seveda se mi je želja uresničila. Pred več kot 5 leti smo začeli Elizo. In v Elizi se trudimo, da čisto na kratko predstavim, da združujemo kot tak celostni model izobraževanja, vse to, kar jaz imenujem vzgoja srca, da se združi skupaj socialno-duhovni kapital, jaz bom temu enostavno rekla, kar čutim je zame socialni kapital, kar sem, je zame duhovni kapital. In to je srce in to je zame tisti temelj. Potem šele naj bi začel se tako imenovani materialni kapital, vse tisto, kar mi seveda mislimo. Na kaj smo pa mi navajeni? Mi smo seveda navajeni ravno na obrneni vrstni red. Najprej začnemo z glavo in šele potem ugotovimo, da smo povsem pozabili na srce. In tako sem celo življenje že, ko raziskujem te stvari, ugotavljam, koliko ljudi se je zlomilo, tudi jaz, že večkrat v življenju, ker enostavno ne vemo, kaj je to temelj. Ker vsi lepo nadaljujemo z nadgradnjo, si polnimo glave, tako da imamo take velike glave, polne znanja, ki je dragoceno. Namreč samo znanje je izredno pomembno, ker če bi začeli znanje brez akcije, je seveda neuporabno, sama akcija brez znanja pa zna biti tudi zelo nevarna. To vam bom pripovedovala tudi skozi zgodbe o teh črkah, kaj sploh pomeni Eliza, kakšne odgovore ponovadi dobivam, ko se pogovarjam z otroki, z učitelji in starši o tem, kadar smo predvsem v glavi, kadar ne čutimo povezave s tistim našim pravim bistvom, s katerim smo se vsi rodili in ga potem pozabimo vključiti pravi čas. En tak empatičen, etičen odgovor mi je dala učiteljica, ki me je vprašala, jaz sem njo vprašala, kako bi pa vi učila v Elizi? Pa mi ona reče, ja,
če bi jaz učila v Elizi, potem bi učila otroke tako, kot učim svoje lastne, bi jih potem najrajši kar pobila. Wow. To me je zelo presenetilo, ker sem ugotovila, koliko imamo v sebi še tega nepodelanih stvari, ki jih vnašamo v naša učna okolja. Seveda, naslednje tako področje je ljubezen in spoštovanje. Tukaj moram reči, da sem največji stres doživela takrat, ko sem gotovila, da tudi jaz, ki se s tem ukvarjam, da sploh ne vem, kaj je to ljubezen. In kjer ni ljubezni, tudi ne more biti spoštovanja. Če ni ljubezni, je torej kaj? Je strah. In če je strah, se ne moremo učiti. Jaz vedno zakrknem. Tudi ne moreš govoriti nekomu, ki čutiš, da te ne sprejema. Kako me bodo pa drugi sprejemali, če sami sebe mogoče ne sprejemajo? Recimo primer takega nespoštovanja, ki se je zgodil v neki javni šoli, ko se srečajo učiteljica, snažilka, fantek in na tleh leži papirček. Kdo bi naj zdaj ta papirček pobral? Seveda je najprej opazila papirček snažilka in reče fantku, da ga naj pobere. Umeša se prezaščitniška učiteljica in reče, ne, mi vas plačujemo, torej vi snažilka boste pobrala ta papirček. Fantek se je že ta trenutek takoj naučil, da to ni njegova skrb, da za njega ni potrebno, da on skrbi za svoj kotiček, za svoj prostor, katerega seveda on obiskuje. Če bi povezali ljubezen in tole intelekt in inteligenco, bi seveda odkrili, da mogoče tudi ne vemo, kakšna je pa razlika med intelektom in inteligenco. Vedno mislimo, da tisti, ki ima ogromno podatkov, da je tudi izredno moder. In vendar zame moder tisti, ki vso znanje, ki ga ima, tudi uporabi v praksi v etične namene. Mi pa smo ponavadi predvsem v glavi in glava ves čas govori, ima negativne misli, joj, saj ta Eliza ni možna, joj, saj toliko problemov, kje boste dobili denar, kako boste prepričali, da bi imeli vegetarijansko hrano, recimo starše. Skratka, glava vedno nam govori, da se nekaj ne da. Glava ponavadi vedno razmišlja negativno. Kaj pa srce? Srce pa vedno govori, dej, da se. In zato, ker to verjamemo, tudi Elizi delujemo. Ampak seveda pa ne slišimo srca, če smo skozi v glavi. In to je gotovil seveda od največjih umov in tudi zmagoslavje po svetne modrosti je stavkom, vem, da nič ne vem, ko je Sokrat ugotovil, je plačal to življenje. Ko sem jaz to ugotovila, sem postala prava učenka. Ker sem ugotovila, da resnično tako malo vem in da je to tako nepomembno, če ni vsega tistega, kar so že drugi povedali, če ni te socialne kompetence, če mi ni najprej najbolj pomemben otrok z vsemi njegovi čustvi, občutki, z vsem tistim, kar on čuti in kar on dejansko je. Ko pridemo do zaupanja in odgovornosti, ki sta pred zadnji črki v Elizi, se seveda vprašamo tudi, če ni spoštovanja, tudi ni zaupanja. In kadar si ne zaupamo in koliko staršev si pa zaupa, koliko učiteljev si zaupa, ne damo drugim priložnosti, da bi lahko bili odgovorni. In ena izmed takih odgovornosti je seveda tudi, da bi začeli razmišljati to, kar smo danes slišali o finančnem opismenjevanju. Ali se kdaj vprašamo, koliko od nas je tukaj recimo davkoplačevalcev? Jaz sem, vi ste tudi, večina vas je davkoplačevalcev na takšen direktni ali indirektni način. In če bi jaz slišala mamico ali pa snažilko, ki je bila v tem primeru, bi si želela biti mamica, ki bi tej snažilki rekla, tudi jaz plačujem ta šolski sistem, ki v tem primeru samo šola, če ne dovoli ostalih izkušenj, torej sem jaz tudi soodgovorna. Trdim, da je vsaka javna šola, ki je plačevana z našim denarjem, tudi privatna šola. Torej so vse javne šole privatne in se čutim, da sem odgovorna za to, da jo pomagam sooblikovati, da bi postala kaj? Da bi postala v akciji prava izobraževalna inštitucija, kar pomeni, da bi lahko vsak otrok v vsaki šoli postal sodelavec, na primer s hišnikom. Da bi se učil, kako
urejati svoj okoliš, v katerega prihaja. Da bi vsak otrok v vsaki šoli postal lahko sodelavec s kuharico. Da bi lahko kuhal, vseh predmetov se lahko naučiš, če lahko recimo pripravljaš hrano, zatem pospraviš in si del tega procesa. Želim si, da bi vsak otrok lahko imel nekje svoj vrtiček. Imamo dovolj zemlje, da bi se naučil kot neka vrste samooskrbna celica pripravljati hrano in jo sam tudi pridelovati. Da bi vsak otrok bil takšne vrste sodelavec z učiteljem, da bi jih mi učitelji naučili kaj, da se znajo sami učiti, da znajo sami loviti ribe in da bi bili mi pravzaprav jim samo tisti zgled, da bi jih učili samo to, kar dejansko uporabljamo. Če bi jih učili samo to, kar dejansko uporabljamo, in seveda to tudi znamo, bi se vsem podaljšale počitnice. Tukaj je tudi sličica iz naše gozdne šole. Otroci so vsak teden v gozdu, v Elizi, kjer začutijo vse tisto prvinsko, kar je seveda v nas in se marsikje pač ne more razviti, če nimamo te priložnosti. Da pa je vse to možno, je Eliza seveda rabi ogromno podpore. V Sloveniji pogosto krat slišim, wow, si 50 let pred časom, danes smo že slišali, da smo 250 let v ozadju. Marsikje mi rečejo, lani sem slišala, da sem 500 let pred časom. In vendar pa za štiri dežele, tuje dežele, nisem toliko pred časom. Za Anglijo, Nemčijo, Izrael, Bosno. Izraelka nam je prišla povedati, da smo na pravi poti. Bosna že ima hišo in otroke, kjer želijo, da pridemo in začnemo z Elizo. Anglija nam je dala lani čudovito donacijo, zato da imamo pravzaprav še ne dokončane, ampak nove prostore. In Nemčija, kaj počne, že četrto leto nam pošilja prostovoljce, ki so z nami 10 mesecev letno in 8 ur dnevno. In kaj se dogaja? Ko me vsi sprašuje, kako naj razložim Elizo, da bi oni razumeli, lahko povem ravno to na primeru nemških prostovoljcev, kateri organizaciji stalno pošiljamo vsa poročila. Ogromno sem jim razložila in vendar sem ugotovila, če smo samo v glavi, potem pravzaprav tega sploh ne moramo razumeti. Elizo se namreč da samo čutiti in živeti, ne da se je razložiti z besedami na način, ki bi drugim olajšal tisto, kar jaz pravim, da pravi učenec vedno dvomi. Pravi učenec vedno preizkuša, pravi učenec vedno testira vse tisto, kar mu govorimo. Zato bi tudi rada, da bi mi vsi kot pravi učenci preverili tudi to, kar nam govorijo tujci. Kot nam pravi Izraelka, bivša ravnateljica dveh šol, ki je prišla v Elizo in razlaga po celi Sloveniji vsako leto, da je Slovenija najlepša dežela na svetu. Pravi, da imamo v Sloveniji možnost, da s takšnimi izobraževalnimi otočki postanemo zgled svetu. Ona pravi, da nam manjka samo dvoje, da bi začeli ceniti to, kar imamo in da bi znali podpirati vse tiste, ki že kot nepovezani delujemo v Sloveniji za vse tisto, kar si seveda vsi želimo. Kajti vedno je vizija šole je tudi vizija dobre družbe. Kakršna je šola, je namreč tudi družba. Mi pa smo kot podporniki prave šole, so namreč vedno tudi dobri sodelovalni ljudje in to smo mi vsi. Hvala.